Berilo iz knjige Modrosti. Duše pravičnih so v Božji roki in trpljenje jih ne zadene. Očem nespametnih so se zdeli mrtvi. Njihov odhod je veljal za nesrečo in ločitev od nas za uničenje, oni pa so v miru. Kajti čeprav so po sodbi ljudi bili mučeni, je njihovo upanje polno neumrljivosti in po kratkem trpljenju dobijo velike dobrote, kajti Bog jih je preizkusil in našel, da so njega vredni. Kako zlato v topilnici jih je preizkusil in kako žgalno daritev jih je sprejel. V času njihovega obiskanja se bodo zasvetili in kako iskre po strnišču tekli. Sodili bodo narode in gospodovali ljudstvo in kraljeval jim bo Gospod na veke. Tisti, ki vanj zaupajo, bodo spoznali resnico in tisti, ki so zvesti, bodo v ljubezni pri njem ustrajali, kajti milost in usmiljenje dosežejo njegovi izvoljenci. To je Božja beseda. Bogu hvala. Blagoslovljena ti med ženami in blagoslovljen sad tvojega telesa. In odkot meni to, da pride k meni mati mojega Gospoda? Glej, ko je prišel glas tvojega pozdrava do mojih ušes, je od veselja poskočilo dete v mojem telesu. Blago ji, ki je verovala, kaj ti izpolnilo se bo, kar ji je povedal Gospod.
Marija pa je rekla: Moja duša poveličuje Gospoda in moj duh se raduje v Bogu, mojem zveličanju. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Dragi bratje in sestre, slišali smo ta evangeljski odlomek, ki je tako zelo adventno obarvan. Marija se je podala na pot k Elizabeti. Podala se je na pot v upanju, da bo svojo zgodbo, svojo skrivnost, svojo poklicanost lahko zaupala sorodnici Elizabeti. Marija torej obišče Elizabeto in ji pove svoje občutke. Pri tem jo seveda tudi Elizabeta prehiti, ker tudi ona pove to, kar ona doživlja. Pomemben je torej ta pogovor med Marijo in Elizabeto. Tudi v našem življenju je pomembno, da se pogovarjamo med seboj. Ne, da si pridigamo, pač pa, da se pogovarjamo. Pogovarjati se pa pomeni tudi znati poslušati drug drugega. Še bolj kot sam pogovor, pa se mi zdi pomembna bližina. Tako bližina sočloveka, kot še bolj bližina Boga. Marija je pod srcem nosila Jezusa Kristusa, ki je torej ne samo človek, ampak tudi pravi Bog. No, dragi bratje in sestre, posebej bi rad pozdravil tiste, ki ste z nami povezani preko valov katoliškega radija Mir Slovenija in preko internetne televizije TV Pot Poti. Zlasti pozdravljam vse bolne in starejše brate in sestre, vse osamljene. V očeh tega sveta se morda počutite odveč, v resnici pa sprejmate iz Božjih rok novo poslanstvo. Poslanstvo molitve, poslanstvo darovanja in trpljenja, oziroma bolje rečeno, poslanstvo darovanja trpljenja. Nahajamo se torej v Fatimskem svetišču. In ko govorimo o fatimskih dogodkih, fatimska stoletnica pravzaprav še ni končana. Res je, da smo leta 2017 obhajali stoletnico Marijinih prikazovanj v Fatimi, ki so se zgodila leta 1917. Leto 2018 je leto stoletnice, odkar sta dva fatimska pastirčka, sveti Frančišek in Jacinta, zbolela za špansko gripo. No, približno eno leto po zadnjem Marijinem prikazanju in sončnem čudežu se je to zgodilo, da sta zbolela. No, leto 2019 pa je leto stoletnice Frančiškove smrti. To se je zgodilo na prvi petek, 4. aprila 1919, ga je Marija vzela k sebi. No, leta 2020 pa sledi stoletnica Jacintine smrti. Pa se zaustavimo malo v malem Frančišku. Mali sveti Frančišek, torej eden od treh, ki so videli Marijo, nam je lahko za zgled, kako naj bi v dano prenašali trpljenje in ga darovali v dober namen. Lucija, pravijo o malem Frančišku, v svoji bolezni je bil junaško potrpežljiv. Nikoli ni zastokal ali potožil. No, Frančišek je zlasti hotel utolažiti Jezusa, ki je že tako žaljen zaradi naših grehov. Tako zelo ljubim Boga, toda on je tako zelo žalosten zaradi mnogih grehov. Tako pravi sveti Frančišek. Dragi bratje in sestre, to je tudi naše poslanstvo. Najprej seveda, ljubiti Boga in v tej luči sprejemati trpljenje in ga darovati Bogu. Namenov za darovanje trpljenja je dovolj. Marija je v Fatimi pastirčke prosila, da bi molili in se darovali predvsem za spravrnenje grešnikov, no pa tudi, da bi molili za konec vojne. Zlasti prvi namen je danes še kako aktualen.
moliti za grešnike, saj se človeštvo utaplja v grehu in se izgublja v tem, išče srečo tam, kjer je ni. No, zlasti pa vas vabim, dragi bratje in sestre, da bi molili in darovali trpljenje za naš mladi rod, ki je postavljen v zelo težak in zmeden čas. No, pri tem naj nam pomagajo tudi današnje godovnjakinje, blažene drinske mučenke, dve izmed njih sta bili Slovenki, blažena Krizina Bojanc in blažena Antonija Fabijana. Sestra Marija Krizina Bojanc je bila doma iz župnije Šmarjeta, konkretno iz kraja Zbure. Sestra Marija Antonija Fabijan pa izhaja iz Malega Lipja in se je lastila v dveh župnijah, v župniji Žužemberk in v župniji Hinje. Blažene drinske mučenke, kot veste, so bile hčere Božje ljubezni, živele so na Balah pri Sarajevu. Slišal sem, da se je njihov samostan imenoval Marijin dom. Kako aktualno to ime v Marijinem svetišču. Tam so poučevale, negovale bolnike, pekle kruh za otroke ter pomagale siromakom in beračom. Sovražniki, četniki so 11. decembra 1941 obkolili Marijin dom, ga oplenili, zažgali, redovnice pa odpeljali v jedništvo. V ledenem mrazu bosanske zime se je tako začel križal pot redovnic, ki v naglici niso mogli vzeti s seboj nobenega dodatnega oblačila. Vseh pet sester so četniki pri temperaturi okrog minus 20 stopinj Celzija, slabo obute in oblečene, ta dan odgnali peš po zasneženih gorskih poteh proti 65 km oddaljenemu Goraždu. Nastanili so jih v vojašnici, kjer so po noči pijani četniki vdrli v sobo. Sestre so poskakale skozi okno ven, da bi ohranile zvestobo svojim redovnim obljubam, da bi ohranile čistost. No in torej so skočile skozi okno in se pri tem zelo poškodovale. No in čeprav so bile že hudo poškodovane zaradi padca, so jih četniki potem pobili. Dragi bratje in sestre, kruta zgodba. Kruta zgodba, kot se sliši, pa vendar lahko čestitamo drinskim mučenkam, da so ostale zveste Bogu in redovnim obljubam. Kako na mestu so bile besede iz berila, ki smo jih slišali. Duše pravičnih so v Božji roki in trpljenje jih ne zadene. Očem nespametnih so se zdeli mrtvi, njihov odhod je veljal za nesrečo, oni pa so v miru. To lahko trdno verujemo o drinskih mučenkah, pa tudi o drugih mučencih in mučenkah. Naj nam bodo vsi svetniki pri Bogu, priprošniki in za zgled, za vse nas, zlasti za naš mladi rod. Amen.